Dobro, hvala lepa, Aleksandar, za besedo. Moja vloga tukaj je seveda skromna. Zasluge za nastanek te knjige imate seveda Leo in Polona. Jaz sem prispeval en skromen uvod, v primerjavi z njunim besedilom pravzaprav še bolj skromen. Zdaj, moja tema, želja v tem uvodu je bila, da bi malo kontekstualiziral. Če se knjiga ukvarja z specifiko položaja kmetijstva in kmetov, zlasti kmetov kot gospodarskih subjektov v okviru socialistične Slovenije, je bila moja ideja postaviti to nekoliko širše in tudi pogledati, kako je s konceptom integrirane kmečke ekonomije nasploh v različnih fazah kmetijske politike, kako je v različnih drugih socialističnih deželah. Slovenija sama znotraj Jugoslavije je seveda imela neko drugo specifično pot. In zdaj mi ne moramo vedeti, ali je bila ta specifična pot drugačna ali ne, ali je bila uspešna ali ne, če ne naredimo primerjave. Zdaj, seveda, primerjava je tukaj zelo na mestu. Če na začetku nekaj malega samo povem o značilnostih kmetijske politike nasploh v socialističnih državah in seveda tudi v Jugoslaviji, je ena prva ugotovitev lahko ta, da je zlasti v Jugoslaviji, kot je bila država institucionalno nestabilna, se pravi, da so vsakih 5 do 10 let sledile neke obsežne reforme, je tudi na področju kmetijske politike pravzaprav tako. Druge države so bile seveda v svojem razvojnem modelu veliko bolj statične kot jugoslovanska izkušnja, vendar pa vse te države družijo, da je kmetijska politika izhajala iz enega stališča, da kmetje na dolgi rok kot poseben ekonomski subjekt ne morejo obstati. Izhajali so pač iz nekega razvoja kapitalizma in iz tistega, kar se je v marksistični politiki smatralo kot koncentracija lastništva, in so poskušali ta proces v bistvu samo še pospešiti. Potem se pa seveda znotraj vsake države to precej razlikuje in v jugoslovanskem primeru in seveda tudi v slovenskem lahko ločimo približno 3 velika obdobja te kmetijske politike, nekako od leta 1945 do leta 1953, po letu 1953 pa tja do 1972 kot neko vmesno obdobje in leto 1972 kot točko, ko pride do integracije kmetov v socialistično družbo, tako na socialnem področju, kakor tudi na ekonomskem področju, ko postane jasno, da biti kmet v socializmu ni greh. To dokončno institucionalizirano. Kmetom v tem prvem obdobju je seveda problem in za večino vzhodne Evrope velja, da so kmetje pravzaprav brez ekonomske subjektivitete. Sistem ne dopušča nobenih ekonomskih spodbud. Edine spodbude, ki obstajajo, so pravzaprav ideološke. In seveda je v takih razmerah, ker vi odpravite trg, ker odpravite to, čemur je Aleksandar rekel po slovensko prizadevnost, oziroma kar je v mednarodni literaturi agency, če to kmetu odvzamete, mu pravzaprav tako vtesnite prostor, da lahko preživi samo nekje na obrobju neke družbe. Vendarle, vzhodnoevropske države vztrajajo dlje časa na tej poti, jugoslovanske, slovenske, se te ostre kolektivizacije do leta 1953 znebijo, jo opustijo in seveda prva reakcija, ko se kmetom ponudi možnost za njihovo lastno prizadevnost, je bila, da so pobegnili iz prisilnih zadrug in šli po svoji poti. To leto 1953 je pomembno tudi zaradi nečesa drugega, kajti takrat je Jugoslavija kot prva socialistična država tudi priznala, da kmet ima lahko svoj ekonomski interes, ki ni nujno povezan z državnim ekonomskim interesom, in mu ta interes seveda tudi uradno prepoznajo, ker ima 2 možnosti: ali vztraja kot samostojen kmet, kar je bila manj ugodna možnost, ali pa se na nek način veže na ta socialistični zadružni sektor. Ta pot je seveda potem postopno in nekje tja do sredi 60. let kmetje postanejo
bolj ali manj enakopraven del te družbe in te ekonomije, kar na zunanjem področju označujejo take banalne spremembe, ki pa v vsakdanjem življenju pomenijo veliko, se pravi, da se odpravijo določene restrikcije, glede nabave mehanizacije, glede možnosti vstopanja na trg in podobno. Ostane pa še vsaj še do leta 1972 še zmeraj socialna restrikcija, da kmetje, ki ne sodelujejo z državnim sektorjem preko zadružništva ali kako drugače, ne morejo pridobiti socialnih pravic. Te socialne pravice pridobijo pravzaprav konec, se pravi zavarovanje, pokojninsko zavarovanje, zdravstveno zavarovanje, šele s posebno zakonodajo v 70. letih. Ampak takoj, ko se ta ekonomski interes kmetov prepozna, se seveda takoj pojavi kategorija kmetov, ki ni bila značilna samo za socialistično ureditev, ampak gre za neko starejšo prakso, in to je kmetov, ki kombinirajo dohodke, ki vir dohodkov iščejo tudi izven kmetijstva. Zato se pojavijo termini, kot je pol kmet, pol proletarec, to, kar je tudi v naslovu, kar se lahko na koncu analitično zvede na termin mešane kmetije, ki pravzaprav ustvarjajo dohodke iz različnih virov. Kot pravim, to je pojav, ki je bil v slovenskem prostoru znan že pred drugo svetovno vojno, je pa to tudi pojav, ki ga v zahodnih kapitalističnih gospodarstvih ravno tako zelo dobro poznajo in zlasti postane v drugi polovici 20. stoletja zelo popularen del, se pravi, da del družine deluje izven kmetijstva, del kmetuje in se to organsko prepleta. Te izrazi zato so pravzaprav zelo različni, ampak kot pravim, se na koncu in tudi z analitičnega stališča pri sociologih, pri antropologih se na koncu uveljavi izraz mešana kmetija, ki je na nek način tudi povzetek teh podobnih izrazov iz angleškega prostora. Da je ta model pravzaprav zaživel, kažejo že osnovni statistični podatki že v 80. letih, se pravi, ko je sistem 20 let deloval, je skoraj da polovico kmečkih gospodinjstv v Sloveniji imelo najmanj 2 vira dohodkov. Praviloma enega v industrijskem ali storitvenem sektorju in drugega v kmetijstvu. Ti rezultati če gledamo dolgoročno, ne samo v izsekih 20 let, ampak pogledamo ali 19. ali 20. stoletje v neki perspektivi, se zelo lepo ujemajo s podatki Filipa Uratnika iz časa pred drugo svetovno vojno, kjer je tudi on ugotavljal enako, da je okrog 40% ali pa še celo več pravzaprav kmetov, ki praktično morajo dohodke imeti iz različnih virov. On je šel celo dlje, on je računal, koliko lahko kmetje na kakšni kmetiji pravzaprav z založkom vse svoje delovne sile, te delovne sile porabijo. In seveda podatek, da je na kmetijah do 5 hektarjev, če ste vso svojo delovno silo, ki ste jo imeli na razpolago vložili v kmetijstvo, ste jo uspeli izkoristiti samo 40%. 60% je ostalo neizkoriščene delovne sile, ki je bilo potrebno seveda za zagotovitev dohodkov nekam vložiti. In zdaj razlika v teh dveh obdobjih je pravzaprav v tem, da večina zaposlitev izven domačega doma je bila pred drugo svetovno vojno v kmetijstvu, se pravi, da so delali na večjih kmetijah in sam pojav zaradi tega niti ni bil toliko prezenten v družbi. Ko del razen na obrobju večjih mest ker je to podeželsko prebivalstvo že šlo tudi v industrijo, pojav ni bil tako zaznaven. Seveda po drugi svetovni vojni se pa to radikalno spremeni. Kmetom je prepovedano dejansko do 70 let najemati dodatno delovno silo. In v kmetijstvu ni bilo možno najti zaposlitve, torej je jasno, da gre razpoložljivo prebivalstvo v iskanje dohodkov v industrijo. Če zdaj še zaključim z nekim poskusom
nekega širšega pogleda po vzhodnoevropskih socialističnih državah lahko tako shematično stališča organiziranosti proizvodnje v kmetijstvu ločimo 3 skupine držav. Na eni strani imamo kolektivno kmetijstvo, kolhoze po tipičnem sovjetskem vzoru in to jih imamo v Albaniji, v Bolgariji in v Romuniji, poleg seveda same Sovjetske zveze. Češko-Slovaška, Nemška demokratična republika in Madžarska so imele nekoliko modificiran sistem kolhozov, ker ni bilo vse na tej državni lasti, ampak je bilo tudi veliko kombinacije z različnimi zadružnimi pobudami in organizacijami. Jugoslavija je bila tukaj seveda izjema, tako kot Poljska. Večina obdelovalnih površin je bilo v kmečki lasti, in tudi na Poljskem. Ampak, čeprav ste imeli podobno izhodišče, pa je pravzaprav Poljska veliko manj manevrskega prostora pustila kmetom, kakor ga je dovoljevala Jugoslavija in z njo vred tudi Slovenija. Jugoslavija se je še potem razlikovala na tej točki, da je pravzaprav od 60 let naprej ekonomske potencijale zasebnega kmetijstva začela vključevati v uradno kmetijsko politiko, kar so nekatere vzhodnoevropske države sledile seveda z velikim zamikom. Ampak, da zasebno kmetijstvo pravzaprav tudi v skrajno centraliziranem kmetijsko-političnem sistemu neke Sovjetske zveze ali pa Bolgarije, Albanije, ki smo jih vzpostavljali kot najbolj tipične primere, ima sorazmerno velik pomen, ki več govori o produktivnosti državnega sektorja kot o zasebnem sektorju. Pove podatek, da so na tistih majhnih kosih zemlje, ki so jim bile dovoljene po sistemu tako imenovanih ohišnic, pravzaprav proizvodnja na teh koščkih zemlje predstavljala bolj vrtovih kot njiv, predstavljala zelo pomembno proizvodnjo v uravnoteženju vse kmetijske proizvodnje v državah. V Bolgariji, denimo, so v teh majhnih zasebnih vrtovih pridelali 16% vsega, kar je pridelala Bolgarija, na Češko-Slovaškem 15%, v Nemški demokratični republiki 11%, Madžarska celo 35%, Romunija 31% in tudi Sovjetska zveza 21%. Kar pravzaprav kaže, da je na nek način prišlo do nekega pragmatizma, to, kar tudi v naslovu izpostavljam, med iluzijami ali pa med neko rigidnostjo in pragmatizmom, da tudi v teh državah se na nek način dovoljuje. V mednarodnem prostoru pravzaprav velja za najbolj, seveda jugoslovanski je bil zmeraj poseben, ampak znotraj teh vzhodnoevropskih socialističnih držav velja za najbolj pragmatičen pristop Madžarska, ki so nekje od 60 let naprej pravzaprav dovolili kmetom, da na teh majhnih enotah, ki so jih imeli, proizvajajo za lastno korist, da lahko to svobodno prodajajo na trgu, delno so institucionalizirali trg ali pa preko zadružnega sistema se navezujejo na podobno. Se navezujejo na državni kmetijski sektor. Madžarska je bila po svoje izjema tudi v tem, ker v drugih državah tega pravzaprav nisem zasledil, da je lahko tudi obraten proces nastopil. Mi tukaj govorimo o integrirani kmečki ekonomiji. Na osnovi madžarskega primera bi lahko govorili o integrirani delavski ekonomiji, kajti Madžari so dovolili tudi delavcem, urbanemu prebivalstvu, da najamejo te majhne kose zemlje in na njih proizvajajo. Se pravi, da so pravzaprav obe smeri omogočili, pri čemer so bili pravzaprav v tej vzhodni Evropi precej edinstveni. Če gledamo potem bolj na primeru neformalne ekonomije, bi ta isti proces pravzaprav našli tudi v Sloveniji. Slovenija 70 let je značilna po tem, da so te urbane naselbine obkrožene z zelenim vencem vrtov. In te vrtove so praviloma obdelovali ljudje, ki so bili zaposleni v industriji ali v storitvah. Zdaj, če zaključim še v kakšni minuti, koncept integrirane kmečke ekonomije je pravzaprav dovolj univerzalen in dovolj posplošen, da ga je lahko možno aplicirati tudi na
socialistično stvarnost, ampak seveda tako kot v vsakem historičnem obdobju pod določenimi pogoji. Vsekakor je zelo pomembno, da mora obstajati vsaj neka oblika določene pravice do lastništva zemlje in, kar je zelo pomembno, priznana mora biti ekonomska in socialna subjektiviteta kmetov. Obstajati mora vsaj neke vrste kmetijski trg, se pravi, da kjer kmetje lahko izven sistema uradne državne kontrole uveljavljajo svoj interes in pa seveda, da gospodarijo na svoj račun. Jugoslovanska izkušnja k temu ali pa slovenska prispeva k temu, da lahko tak sistem deluje sorazmerno dobro, če obstaja zraven še vsa spodbuda države. Se pravi, da obstaja neka sredstva za spodbujanje razvoja kmetijstva, da obstajajo določena sredstva za investicije in podobno, kar se v slovenskem in jugoslovanskem primeru zgodi od 60 let naprej. In pa seveda, kar je bistveno, obstajati mora neke vrste vendarle svoboda gospodarske dejavnosti, kjer je bila ta svoboda preveč regulirana, so bili problemi z izražanjem posameznih elementov integrirane kmečke ekonomije večji, kjer je bil ta pragmatizem večji, je seveda tudi elementov integrirane kmečke ekonomije mogoče najti več. Kot pa pravim, podoba ni enotna in verjetno tudi znotraj vsake od vzhodnoevropskih socialističnih držav bi našli določena obdobja, ko je bilo te svobode več in s tem tudi več elementov integrirane kmečke ekonomije. In pa seveda tudi obdobja, ko je rigidnost prevladovala nad pragmatizmom in so ti pojavi integrirane kmečke ekonomije se umikali v ozadje ali pa celo povsem usahnili. Hvala lepa.